Dober dan vsem. Poglejmo zdaj en enostaven model električnega motorja, ki je osnovan na ideji, da magnetno polje nam omogoča, da delo električne sile pretvorimo v mehansko delo. Ampak prej poglejmo nekaj stvari, zato da bomo razumeli. Torej, smo videli v enem drugem videu, da če imamo tokovni vodnik v magnetnem polju, nanj deluje sila, ki je enaka ILB. L je dolžina, I je električni tok, B je gostota magnetnega polja. Sedaj to sem tukaj spet narisal tukaj. Imamo magnet s severnim polom in južnim polom. Magnetne silnice potekajo tako, imamo to žico. Torej, zato da ugotovimo smer in usmerjenost te sile, rabimo, ki tukaj je napisano vektorsko, ta formula, rabimo pravilo desne roke. Gremo od vektorja L proti vektorju B s prsti. Tako, in ta sila kaže proti sem. Sedaj, zato da gremo naprej, se moramo spomniti še ene reči. Moment ali navor dvojice sil. Tukaj imamo to, ki se lahko vrti okoli te točke. Imamo tukaj eno silo F, ki sta enako veliki, ampak postavljeni tako. Sedaj, ta sila F skuša vrteti tako. Ta sila F skuša vrteti tako, torej skuša vrteti v isti smeri. Navori se bodo seštevali. Torej, glede na to točko, ki je vrtišče, navor te sile je sila krat ročica, ta F krat x polovic, če x je ta dolžina. F krat x polovic. Tudi ta ima F krat x polovic. Če tukaj izpostavimo F, imamo x polovic plus x polovic in torej imamo, da navor te dvojice sil je F krat x. F krat ta dolžina. Bomo rabili čez malo. Sedaj, tukaj namesto enega samega tokovnega vodnika imamo eno pravokotno zanko, ki je ta v magnetnem polju. Zdaj primerjate to risbo, namesto enega samega imamo pravokotno zanko, ki se lahko vrti okoli te osi. Torej, tukaj imamo, ker pravokotnik ima to dolžino L in to dolžino D. In smer sile dobimo, zmer po pravilu desne roke, gremo od smeri toka proti smeri magnetnega polja. In torej tukaj gre proti zunaj. Tukaj tok teče tako. In torej nam kaže tako. Ja, ker tukaj tok teče tako, tako, ja. Torej, zdaj gledamo to v prerezu, ki je lahko bolj razumljivo. In imamo tudi tisto konvencijo, ki sem rekel prej, da imamo križec, ko gremo notri v list, imamo krogec s pikico, ko gremo izven lista, ki sem razložil, ker tukaj vidite ta električni tok, tukaj gre notri in tukaj gre zunaj. Ti dve sili ustvarita navor. Torej, in poglejmo še to, tukaj, ko je ta zanka nagnjena za kot alfa, imamo tukaj to D črtica, imamo kot to dolžino, ki jo primerjamo s to tukaj. Torej imamo D črtica in tukaj navor bo F krat D črtica, prav kot smo videli tukaj na splošno. In ta D črtica je D krat sinus alfa. Torej, ta moment je, ta F je ILB. In tukaj imamo ta D črtica, ki je D sinus alfa in sedaj, ker tukaj je pravokotna ta zanka, ki ima stranici pravokotnika sta L in D, L krat D je ploščina te zanke. Namesto L krat D damo S. Torej dobimo I, S, B, sinus alfa. Torej, tudi če ni pravokotne oblike, to velja na splošno, da tukaj lahko damo ploščino zanke. Zato, da ta formula je veljavna, pa mora biti vsaj homogeno magnetno polje. Sedaj, kdaj bomo imeli največji moment, maksimalen moment ali navor? Ko kot je 90 stopinj. Ja, lahko vidimo iz formule, ker sinus alfa bo veljal 1, ampak tudi
intuitivno, če tukaj imamo 90 stopinj, ta D črtica se upada z D, torej največja ročica. In tukaj v tem primeru bomo imeli, torej sinus alfa velja 1, bomo imeli ta moment je ISB. In sedaj, kako deluje ta motor, ta enostaven električni motor? Torej imamo zanko nagnjeno za določen kot. Te sile ustvarjajo navor in vrtijo zanko, tako da bo, torej tukaj je največji navor, potem se nagne in ko zanka je vodoravna, v resnici navor je nič. Lahko vidimo iz tega sinus nič enako nič, ampak tudi razumemo, ker ko je vodoravna, ta sila vleče sem in ostane tam. Ampak, če se je že prej gibala zanka, torej je tako, se začne gibati, začne vrteti, ko postane vodoravna, ni več navora, ampak ima vztrajnost, zaradi prej, torej gre malo čez. Ampak, ko gre malo čez, te sile, če so zunanje, bi jo pripeljali spet v to vodoravno lego. Vendar, ko gremo čez to vodoravno lego, tukaj je tako zgrajen ta motor, da obrne smer toka. In torej te sile, namesto biti proti zunaj, so proti noter in torej nadaljujejo vrtenje zanke. In tako, torej tukaj moramo stalno menjati smer toka, vsakokrat, ko postane vodoravna zanka, in tako se ta naprej vrti. Ja, tako. Prosim, všečkajte in upišite se. Hvala.